večer. V imenu Slovenske matice vas lepo pozdravljam. No, zadnje čase imamo tako vreme, da je enkrat preveč dežja, preveč vode, drugič premalo. In to bi po ideji Meteorološkega društva Slovenije skušali malo umiliti s pomočjo vodnih zadrževalnikov v dolinah, v ravninah, kjer bi vsaj začasno zadržali vodo, da ne bi imeli večjih poplav in istočasno bi imeli nek rezervoar vode, da ga uporabimo ob sušah, ki so prav tako pogoste v zadnjem času. No, to nam bo predstavil redni profesor dr. Jože Rakovec, pravkar je bil oznanjen oziroma dobil naslov zaslužnega profesorja. Sicer je profesor v pokoju, vendar še vedno je aktiven in gotove predmete predava. V svoji aktivnosti je predaval številnim fakultetam, fakulteti za strojništvo, recimo pilotom, potem na Filozofski fakulteti je predaval geografom, na univerzi v Novi Gorici je predaval naravovarstvenikom, predava tudi mnoga taka poludna predavanja v strokovnem oziroma znanstvenem pogledu, se ukvarja z mezometeorologijo, ukvarja se tudi z onesnaženjem ozračja. Potem je aktiven funkcionar v številnih v Slovenskem meteorološkem društvu in številnih mednarodnih meteoroloških društev. Skupaj z Slovenskim meteorološkim društvom je pripravil to predavanje in kar prosim, da ga nam predstavi. Hvala lepa, hvala za lep uvod. Zadrževanje vode, moj stric je bil urolog, ni mišljeno. Ni mišljeno, zadrževanje vode na tleh v naravi, predvsem. No, seveda, v Sloveniji imamo zelo veliko vode. In k sreči smo tudi na vrhu po vodi in imamo dobro vodo. Mi pa verjetno ni povsem prav, da dopuščamo, da nam ta voda bolj ali manj nekontrolirano odteka proti Črnemu morju in proti Jadranu. Pa bom navedel nekaj argumentov za to. Mogoče je za uvod dobra tale citat predsednika Komisije za hidrologijo pri Svetovni meteorološki organizaciji, ki je pred leti Slovencem povedal, pa drugim tudi, seveda, da se velikokrat dogajajo ne hidrološki cycles, ampak hydrogeological cycles. Namreč, kadar pride do poplav, vsi skočijo v zrak in zdaj moramo pa hitro reševati problem poplav, potem se pa to navdušenje pomiri. In podobno je pri sušah in tako naprej. No, ampak predno začnemo z nekaj dejstvi, mogoče ena z mojega stališča, ki sem meteorolog, za poplave sem laik, ampak tako nekako razmišljamo. Če pri nas so problem večinoma hudourniške poplave. In če bi uspeli nekako doseči, da ne bi vsa voda pridrvela naenkrat, ampak da bi dotekala počasi, bi se lahko, vsaj nekaterim posledicam poplav izognili. To se pravi, zadržati je treba vodo tam višje zgoraj čim dalj časa. In zdaj pa preden zares začnemo, na hitro nekaj slik o tem, kako narava sama na površini zadržuje vodo.
blatah, lužah, kalih, mlakah, lokah, močvirjih. V Ljubljani imamo cesto v mestni Log, Loga pa zelo, zelo malo še. Imamo tudi cesto na Loko, Loke pa ni več. Ne? To se pravi, z urbanizacijo se te stvari, ta naravni načini zadrževanja vode seveda opuščajo, po drugi strani pa treba povedati, da je res, da tisti, ki upravljajo z vodotoki, delajo tudi renaturalizacije. To se pravi, nazaj po prvotne režime ustvarjajo, kakršni so bili povsem naravni. Ne? No, ne gre samo za luže in kale in močila in karkoli že, ne? Loge in loke. Reke, ko tečejo po dolgih meandrih, seveda imajo na ta način toliko daljšo pot in zato je voda dalj časa na nekem območju. No, pri tem pa tudi človek pomaga in takile precej sonaravni načini, take majhne zajezitve, recimo s zabijanjem nekaj kolov, povzročajo zadrževanje vode, ki je zelo podobno naravnemu načinu zadrževanja vode. No, spodnji dve sliki sta malo večja posega, malo večja človeška posega. Laštasti jezovi, včasih jih je bilo zelo, zelo veliko, ko so ljudje še mleli in žagali na veliko. Žage so potem praktično vse, Venecijanke so zginile, jih praktično ni več, ne vem, kje je še kakšna, sem in tja je še kakšen mlin. No, tole je recimo neki mlin na Krasincu, malo večji, na večjem vodotoku. Potem pa tisti, ki se ukvarjajo s hudourniki, delajo pa pregrade, delno zato, da zadržujejo gramos, delno pa seveda take pregrade zadržuje tudi plavje in delno tudi vodo. No, tukaj sta pa dva primera ustvarjanja, popravljanja nazaj proti naravnemu stanju. Eden je umetni rokavi na Muri, nazaj, prej je bila Mura, so jo Büraši zabürali, zdaj jo puščajo spet, da bi tekla čim bolj naravno. Tale desna slika je pa regulirani mali graben, od približno, torej regulirajo ga od vhoda, od Kozari do izliva v Ljubljanco pred Špico. Obstajajo tudi zaščite pred poplavami. Tale je na Glinščici. To je en tak potoček, ki ga nikjer nič ni. Tako bi rekel, tokle je širok, kadar je suša, pa toliko je globok. Seveda je pa pred nekaj leti ravno Glinščica, ne Gradaščica in Horjulčica, povzročila hude poplave na Viču, v Murglah in podobno. No in tole sta dve fotografiji Glinščice, kadar bolj ali manj en teden po 2. septembrskem močnem deževju, leva slika, pa seveda zadrževanje Glinščice, kadar je močno deževje. In vidi se, da se razvije, to je zad za tisto cesto, ki gre od živalske izvečne poti proti tehnološkem parku. In cesta se zdaj imenuje Blinčeva cesta. Energetika dela večje jezove, in tole je na Muri, niso nujno visoki, ampak za njimi so zmerne akumulacije. Veliko elektrarn na Muri je v resnici bolj ali manj pretočnih elektrarn. No, desna slika kaže, da so energetiki
tukaj je naredil zraven še en mlinček, Arhimedov vijak, da kadar je vode preveč, lahko vklopijo še dodaten mlinček za izrabo elektrike. Ni pa nujno, da je za visokimi pregradami kaj dosti vode. Namreč energetiko zanima zgornjih nekaj metrov vode. Tiste vode, ki ima veliko potencialno energijo glede na spodnji nivo. Zadaj, za jezom, je, kar se energetike tiče, lahko mulj, šoder, karkoli. No, za uvod nekaj, kar vidimo, seveda mi ne vidimo vode v podzemlju. To vidimo, ko hodimo naokrog. Zdaj začnimo z meteorološko temo. Tole je slika povprečnih letnih padavin na alpskem loku in dinarskem gorstvu. In vidi se, da je absolutni maksimum padavin ravno pri nas, pa v sosednji severni Furlaniji, v Karnijskih Alpah in recimo na koroški strani Karnijskih Alp. Sekundarni maksimum je tukaj v Tičinu. Mimogrede, oba te dva maksimuma sta v nekem, kot vidite, v nekem kotu. In to, da je tukaj kot glavnega loka Alp, tukaj pa kot med Alpidi in Dinaridi, je eden od pomembnih vzrokov za to, da sta maksimuma ravno tukaj, kjer sta. No, že pred davnimi leti, 98. sta meteorolog Pristov in hidrolog Kolbezen delala vodno bilanco in sta ugotovila, da v Sloveniji nekako pade okrog 1500 milimetrov padavin, to se pravi 1,5 metra vode v povprečju po celi Sloveniji, marsikje več, v Posočju recimo 2,4 metre, da je iz hlapi okrog 417, padavine, izhlapevanje, kako pa je to tako? 650, odtečejo pa približno 1 meter iz vsakega, iz Slovenije. Odteče, torej pade približno 15.000 kubikov na prebivalca, ogromno, in okrog 9.000, da rečem kubikov, to je smisel kubičnih metrov, tako rečemo v žargonu. Odtečejo pa 9.000 kubičnih metrov na vsakega prebivalca Slovenije. No, in zdaj, morda bi bilo dobro nekaj od teh skoraj 9.000 kubikov na prebivalca vode malo zadržati. Ampak seveda pametno. Ne tako, kot so počeli nekateri. Izraelci so Golansko planoto zavzeli zaradi vode. Ne zaradi tistega dodatnega toliko in toliko kvadratnih kilometrov. Pa Egipčani so zagrozili Etiopiji, ko so Etiopci zgradili jez, so rekli, veste kaj, takoj odprite jez, da čas bomo napadli. Kar pomeni, to je treba narediti pametno, sporazumno. In če bi to delali pametno, sporazumno, s sosedi, bi nam bili sosedje verjetno celo hvaležni. Če bi pred leti, ko je Verbund na Dravi v strahu, kaj se bo zgodilo
odprl jezove, je pri nas odnašalo cele parcele vzdolž Drave. To se pravi, kadar je vode preveč, bi nam bili sosedje dolvodno, morda celo malo hvaležni, če že kaj zadržimo, nam bi pa mogoče ta voda prišla tudi prav. No, zdaj, kar se samih rek tiče, imamo nekako Sava pa Soča imata očitno drugačen pretočni režim kot Mura in Drava. Zakaj? Zato, ker Mura in Drava se napajata iz visokih hribov, to se pravi, imata tisti tako imenovani snežni režim, ne? Medtem ko sta Sava in Soča se pa pri nas obnašata bolj ali manj hudourniško, kadar so močne padavine, pa seveda kot spomladi, če se sneg tali, imata visoke pretoke, ne? Kadar poleti in pozimi pa nizke. Medtem ko imata Mura in Drava bolj enakomerne pretoke. No, zdaj pa k zadrževanju vode, kako narava zadržuje vode. Poleg tistih luž in mlak in logov in lok in tako naprej, kjer vodo vidimo, da stoji na tleh, vidimo zaplate vode, so seveda največji zadrževalnik vode so tla. Tale slika je iz nekega članka, napisano iz katerega, ne? Tukaj je to napisano, ne? Cornell University, ne? No in nekako pove, koliko različna tla lahko vode zadržijo. Najmanj peščena tla in največ glinasta tla. To se pravi, glinasta tla imajo v glinastih tleh je lahko več kot 40% vode, v povsem peščenih pa manj kot 10%. Seveda pa vsa ta voda ni na razpolago, zato ker je kapilarnost vodo v tleh veže in tale del, tako lepo barvan modro, pove, koliko vode lahko iz tal dobimo, če se potrudimo. Tole, tukaj malo bolj sivo, na mojem ekranu, tale del je pa voda, ki je vezana v tleh in je ne bomo dobili iz tal. No in v tleh bi bilo, če vzamemo peščena tla, najslabša, pa Slovenija seveda ni iz samih peščenih tla. Imamo fliš, imamo skale, imamo aluvijane naplavine in tako naprej. Vzemimo 1 meter debelo plast tal, ki zadržuje samo 10% vode. V takih tleh je spravljenih 40 milijard kubičnih metrov vode. In ta voda je tista, ki se potem počasi izceja, da niso studenci, potoki in reke prazni, kadar ni padavin. To se počasi izceja iz tal. Oprostite. Drug zelo pomemben zadrževalnik vode je gozd. Gozd je seveda so gozdnata tla, so korenike, so tudi glive v tleh, pa še drugi organizmi v tleh. Potem so pa debla, listje, krošnje listje, pa podrast in stelja. No in po enem poročilu Evropske okoljske agencije izvemo, da če imamo več gozda,
imamo več zadržane vode, če imamo manj gozda, imamo manj zadržane vode. 30% proti 10%, pokrajina, kjer je 30% površine pokrite z gozdom, ali pa samo 10% površine pokrite z gozdom, ta pokrajina s 30 zadrži za četrtino več vode kot tale pokrajina, ki ima samo malo gozda. In pokrajina, ki je 70% pokrita z gozdom, zadrži za polovico več vode kot tale z 10% površine. In tukaj so še karte, to se pravi, koliko vode gozd zadrži, temnomodra, ne temnozelena je veliko, svetlozelena je malo, bela je ni podatkov. Pa še nekaj, gozdovi ziblovci na splošno zadržijo nekaj več vode kot listnati ali mešani gozdovi. Celo gozd je tudi, nič ni treba narediti. Tla imamo, gozdove imamo in to dvoje samo to dvoje zadržuje veliko vode. Prejšnje se nanaša samo na gozd kot celoto, če pa pogledamo, kaj pa naredi sama stelja. V gozdovih so včasih na veliko steljadili, zato ker so rabili steljo za živino. Dom živina živi drugače. Živi na betonskih tleh, privezano je, od spredaj mečejo seno noter, za steljo uporabljajo pa tudi kar precej slame od žit. No in kaj tale? Te dve karti povedo, tole je za smreko, ta dva diagrama, tale je za smreko, tale je pa za buko in nekako se vidi, da je v stelji približno 2 litra vode na kvadratni meter gozda v tisti mokri stelji, ki se sicer iz dneva v dan počasi suši, ampak če je plast stelje sorazmerno debela, se posuši v glavnem zgornja plast stelje listov, spodaj ostane pa vlažno. Lahko tudi več, lahko tudi 3 ali celo kaj več litrov vode na kvadratni meter zadrži gozdna stelja. No, to je bilo zdaj nekaj o padavinah, nekaj o vodotokih, nekaj o tem, kako tla in gozdovi vodo zadržujejo. No, zdaj gremo pa pogledati, kaj pomeni nezadrževanje vode ali pa zadrževanje vode za hudourniške poplave. Vsi se spomnimo še Železnikov, zelo, zelo huda poplava, terjala je celo 6 življenj. Neposreden povod za to hudo poplavo je bil ta, da je 3 dni pred hladno fronto pihal jugozahodnik, ki je nosil topel vlažen zrak iz Mediterana na severovzhod. In ko ta hladen zrak pripotuje preko Jadrana in preko Furlanske nižine, naleti na zid. In ta zid je visok 2 kilometra, kilometer pa pol 2 kilometra, kar pomeni, zrak se mora jugozahodnik se mora dvigati. No in prva prepreka so spodnje Bohinjske gore. Celjška Sora je pa malo južno od spodnjih Bohinjskih gora. To se pravi 3 dni močnega dežja, gledali smo radarske slike, nove in nove konvekcijske celice se sprožile ena za drugo 3 dni zapored. Moj kolega Mark Žagar je naredil potem eno
bolj zavestno študijo o vsem tem. To je bil neposreden povod. Vzrok je pa malo globlji. Zakaj so železniki tam, kjer so? Ja, zato, ker je tam zožitev doline in tam Sora živahno teče skozi zožitev. In seveda, če Sora živahno teče, bomo lahko imeli tam mogoče kakšne fužine, ne, in predelavo železa. Ne. Aha, to se pravi, železniki so tam zato, ker je tam močan pretok vode. Ja, haha. To pomeni, pa po obenem pomeni kakšnih dobrih 100 kvadratnih kilometrov veliko povodje Selške Sore nad železniki, potem pa ozka dolina. In ali se poplave, kakršne so bile v železnikih, lahko ponovijo? Ja, seveda se lahko. Žal se seveda lahko. Ne vemo sicer kdaj, ampak se bodo. Ali čiščenje in urejanje struge skozi železnike kaj pomaga? Ja, seveda nekaj že pomaga, brez dvoma. Ne? Ampak, kadar je ogromno vode, je pač dolina tam toliko in toliko široka in ni širša. No, letos poleti je bilo izdano gradbeno dovoljenje za suhi zadrževalnik na Selški Sori pri Sušici oziroma pri Jesenovcu. To je tik pod izlivom Davče v Soro, zato da ta zadrževalnik zadržuje vodo iz Davče in iz Sore. No, in predviden je največji volumen, ki naj bi ga ta zadrževalnik zadrževal v hudih padavinah, je okrog 1 milijon kubičnih metrov vode. Kako so prišli do tega računa? Ja, gledali so tale hidrološki diagram in sicer plave črte navzdol je količina padavin, tale vijuga gor, pa takole, pa malo navzdol, oziroma, a sem prav smer kazal, v vašo smer moram kazati, ne? Kaže pa pretoke. No in vidi se, da so bili največji pretoki 350 kubičnih metrov na sekundo. 350 kubičnih metrov na sekundo. Sicer je bil pa skozi 6 ur pretok nad 200 kubičnih metrov na sekundo. To si človek komaj lahko predstavlja, ne? Take hudi pretoki. Ne? In zdaj naj bi s tem suhim zadrževalnikom, to se pravi, to je jez, skozi katerega normalna Sora neovirano teče, kadar je pa vode veliko, pa za jezom ta voda zastaja. Podoben tistemu jezu na Glinščici, ki sem ga kazal prej na fotografiji. Ampak ta bi bil bistveno večji. No, zdaj, ali bi to lahko naredili kako drugače, mogoče s množico majhnih sonaravnih zadrževalnikov. Ne? Ja, zdaj pa treba to malo preračunati. Ne? To se pravi, okrog 100 kvadratnih kilometrov, 10x10 kilometrov, ne? In če bi hoteli zadržati tam 1 milijon kubičnih metrov vode, bi morali na vsakih 300x300 metrov narediti en majhen zadrževalniček za 1000 kubičnih metrov. Komaj, da bi šlo, veste, to. Ogromno dela, ogromno stroška. Za take velike stvari je očitno velik suhi zadrževalnik skoraj neizogibna rešitev. Ampak te železniki so v resnici ekstremen primer. Veliko povodje, pa veliko padavin. Sej, na spodnjih Bohinjskih gorah pogosto močno pada. Ne? Ampak za kakšne druge lokacije, na kakšnih manjših povodjih, bi pa lahko množica malih zadrževalnikov nadomestila
velike, ali pa vsaj pripomogla k velikemu in pomagala preprečevati lokalne poplave. Kaj pa podrast na območju Sore, ne? Oziroma nad Železniki. Ne? Prej smo rekli, kvadratni meter lahko drži ene 2, morda tudi kaj več, litra vode. Ne? To se pravi, tukaj bi bilo 2000 kubičnih metrov na kvadratni kilometer, 100 kvadratnih kilometrov, je pa že 200 000, ne? Smo pa že pri petini tistega zadrževalnika. To se pravi, zanemarjena tla, kjer iz gozda ne grabimo stelje ven, pa jo spravljamo, pomagajo preprečevati poplave. No, seveda, pa tukaj je treba reči, po eni strani, da ni celopovodje Selške Sore nad Železniki pokrito z gozdom. Po drugi strani, ne, je pa tudi res, da morda, če je stelje veliko, zadrži tudi kaj več. Ne? Kar pomeni, da zanemarljivo pa ni. Stelje v gozdovih, pa če so še močna tla, lahko kar učinkovito pomagata pri preprečevanju poplav. Ampak, rezime, če na hudourniških povodjih voda ne bi bila sistematično zadrževana v višjih delih povodij, potem bodo na žalost marsikje spet hude poplave. No, letos poleti so bile suhe suše. Ne? Kaj pa zadrževanje vode s tem v zvezi? Ne? Slovenija je v resnici zelena dežela. Ne? Suš pri nas praktično ni. Izjemoma so, pa bolj lokalno. Ne? Seveda ima Slovenija tudi kraje, kjer imajo težave z vodo. Recimo Suha krajina, ne? Je bila do še pred desetletjem ali pa dvema desetletjema samo na Krpnici. Ali pa letošnji problemi z vodo v slovenski Istri, ko se seveda število ljudi v slovenski Istri glede na prebivalstvo preko zime potroji ali še bolj poveča. No, za samo pitno vodo, ne, naredimo lahko celo vode. Poglejte, če dela človeštvo naftovode in plinovode tisoče kilometrov daleč, pa ni hudič, da ne bi mogli narediti 30 kilometrov vodovoda. Ne? Pri Mlani so jih delali. Sicer malo drugačne, ampak so bili zelo, zelo uspešni pri tem. Ne? No, ampak tudi ko imamo enkrat zgrajene povezave med vodovodi, vodo je kljub temu treba imeti. Ne? No in recimo, kaj so letos počeli? Ne? Letos so s cisternami vozili vodo izpod gradu, kako se imenuje, Habsberg, ali kako tam na Planinskem polju, tiskaj podrt. Hasberg. Ne? Tam so s cisternami vozili, kako bi rekel en tak vodni most, recimo temu, ne? In so zlivali tisto vodo v Rižanski vodovod. Ne? Ampak se ni sam pitna voda, kaj pa biološki minimum? No, zdaj, kakor hiter rečeš kakšno ime, kakor recimo, naprimer, Suhorica ali pa
kaj takega, imen se ne sme izgovarjati, ker takoj se vzbudi revolt. Oprostite. Takoj se vzbudi revolt. Jaz namenoma nisem nobenega imena tukaj napisal, razen to, kar je minister sklenil. Rekel je, ja, da bo cevovod iz Klaričev v slovensko Istro, ampak da bolj dolgoročno bo pa tudi treba kljub vsemu narediti kakšno zajezitev, ne? Pa je raj rekel, mislim, da je rekel Kubet, ne? Suhorica si ni ugoreč, ne? Ker bi bil takoj revolt, ne? Rekel je, pri Klaričih je dosti vode, to je vodonosnik, ki gre od Vremščice do Soče, preko pod celim Krasom. In naredili so že črpalni preizkus pred leti in da je tam se da črpati skoraj 500 litrov na sekundo, ne da bi bistveno nivo podtalni, torej te podzemne vode pri Klaričih upadel. Klariči so kraj pri Brestovici, Brestovica je pa tisti kraj takoj na slovenski meji vis-a-vis Jamelj, na italijanski strani, oboje sta slovenski vasi in tam se je vlekel tisti najhujši požar letos po dolini proti Selom na Krasu. Ko je cela dolina pogorela, gasilci so uspeli obe vasi zaščititi. Kar pomeni, to se da narediti. No, zdaj pa, ko sem že omenil zadrževalnike, sklicujem se na ministra, je pa tako, kakor hiter človek, kaj reče o zadrževalnikih, se pojavi lokalna civilna iniciativa in reče ne, pri nas pa ne. Ljudje večinoma mislijo na svoje lokalne interese in za širši interes pa seveda, na širšega interesa pa zaradi tega ne vidijo, ker se čutijo, da utegne pri zadrževalnikih priti do kakšnih neugodnih posledic. No, pred leti so bili glavni argumenti to, da bo tam več megle. No, pa potem je bilo nekaj študij narejenih in seveda se je pokazalo ravno obratno. Voda ima visoko toplotno kapaciteto. In kdaj so pri nas kje so pri nas v Sloveniji megle? Po kotlinah, ko se močno ohladi. Proti jutru. Zgornji meter ali pa pol metra tal se močno ohladi, zgornji meter ali pa pol metra vode se pa skoraj nič ne ohladi. Skoraj nič, zato ker ima visoko kapaciteto. Kar pomeni, da je zadrževalnik ima v resnici prej nasprotne učinke kot take učinke, da bi povzročil več megle. No, dokazov je veliko, stvarnih. Imamo eno veliko akumulacijo na Bledu, na primer. A Blejci kaj jamrajo zaradi megle, ker imajo to akumulacijo, ne da bi jaz vedel. So pa močno jamrali, ko so Savske elektrarne hotele narediti pod elektrarno Moste še en jez, da bi vodo takrat, ko jo spustijo skozi turbine, da bi jo tam zadržali, potem pa po noči, ko je potreba po elektriki manjša, to vodo pumpali nazaj gor za jez in bo kasneje še enkrat
spušča skozi turbine. Podobno kot dela elektrarna pri Avčah, pa z akumulacijo na Kalu nad kanalom. Podobno. No, seveda, zdaj ti argumenti o megli niso več glavni argumenti, zdaj so uničena narava, spremenjeni biotopi in tako naprej. Ja, seveda, če narediš zadrževalnik, tam narava ni več taka, kot je bila. To ni več neka dolina z bolj ali manj strmimi bregovi, ozka, ker zadrževalnike se po možnosti dela v ozkih dolinah, in ne teče več skozi potoček, ampak je tam akumulacija. Ne? Treba je pa v resnici primerjati stvarne argumente za z dejanskimi argumenti proti. Nekaj dejanskih argumentov proti tudi je. Ne? In te argumente je treba v resnici, pošteno povedano, resno upoštevati in preveriti. Ne? Pri velikih zajetjih je zelo dobro preveriti, kako je to narejeno, ali bo kaj puščalo, ali ne bo nič puščalo. Zajetje Vogršček zdaj ponovno polnijo. Po kolikih letih? 3 leta je bilo to zajetje prazno. To se pravi, tam je nekaj puščalo. Ne? To je prva reč, da ne boš vode izgubilo. Ne? Potem, ja, odplake, kaj pa odplake? No, ampak če narediš zajetje v naravnem okolju, ni odplak. So pa kakšne druge možnosti, nisem strokovnjak za to, menda, da lahko pride do cvetenja, kakšne cianobakterije, ne, in tako naprej. Ne. Potem, seveda, zajetje si naredil zato, da boš vodo, takrat, ko je ni, ven spuščal in takrat bo gladina padala. Kar pomeni, to ni lepo jezero ali Bled ali pa Bohinj. Gladina gre dol pa dol in bregovi so lahko tudi umazani, blatni, grdi in tako naprej. To ni, bi rekel, lepa naravna akumulacija. No, tukaj je Vogršček, ne, se vidi, kako gladina niha, recimo, v resnici je bila do vsem gor, ne, v najboljših časih. Ne. Tole pa zdaj blato, ne. Tole pa zajetje na Kalu nad kanalom, ne. Tukaj je v resnici to vse skupaj obloženo z folijami, zato da zares drži vodo, je pa seveda potem zaradi varnosti treba okoli narediti tudi urajo. Ampak urejeno je lepo, ne? Tukaj so krajinski arhitekti sodelovali in so sorazmerno lepo celo nič naredili. Je pa tale argument mogoče emocionalno najmočnejši za zadrževalnike. Letos je Vipava presahnila, preden je pritekla v Sočo. V Sočo priteče pri Gabarjah, pri Sovodnah, kakšen kilometer pa pol za slovensko mejo. Soča nižje dole, to se pravi pri tisti, kaj tam Gradišče pa tisti krajini, je redno pod Gramozom. Kajti spod del Furlanske nižine, pa sploh teh severnih italijanskih nižin, je aluvialna naplavina in Tagliamento, Nadiža, Piave, Soča ter v spodnjem delu so struge suhe. So polne samo, kadar te reke hudourniško narastejo. Ampak Vipava pa ni imela navade presahati, preden bi prišla do Soče. In ribiči so velike ribe, ki so videli, kaj se dogaja, pobrali, seveda tega drobiža, tisočev srebrnih telesc mladic, pa pač niso mogli pobrati.
No, za takele primere, letos smo rekli, mogoče bi pa vodovodi v slovensko Istro pomagali. Ja, za pitno vodo, ampak za tole pa ne. Za takele stvari moramo imeti nekje vodo, da bi lahko vzdrževali biološki minimum. No, saj lepo bi bilo, No, in zdaj, seveda, če so ljudje na splošno proti velikim zadrževalnikom, ali bi bila mogoče alternativa množica malih zadrževalnikov? Množici manjših mogoče bi ljudje manj nasprotovali. Ampak, kaj pa kmetijstvo? A kmetijstvo lahko zdrži z malimi zadrževalniki? Ne, po moje kmetijstvo potrebuje velike zadrževalnike. To morajo vodarji povedati, hidrologi, vodarji in drugi, ampak po moje so za kmetijstvo na območjih z malo padavinami v vegetacijski dobi veliki zadrževalniki skoraj neizogibni. Pri nas namakamo okrog 5000 hektarjev zemljišč in največ na Gorenjskem. Odkot? Tam kar iz rek. Pa na povodjih Drave pa Mure verjetno se da tudi kar iz rek zajemati. Skoraj gotovo. Sej te reke skoraj nikoli ne presahnejo. No, porabljamo torej približno za namakanje manj kot 1/1000 vode iz padavin. Takole, ne? In tudi, če bi namakali 10-krat toliko, pravijo, neki taki, bi rekel, kmetijski strokovnjaki pravijo, ja, dobro bi bilo, da namakate ne 5-krat toliko, kot zdaj namakamo, ali pa mogoče celo 10-krat toliko. Tudi, če bi namakali 10-krat toliko, kot zdaj namakamo, bi še zmeraj porabili le okrog 1000 vode iz padavin. To se pravi skoraj nič. No in koliko bi pa potrebovali, ne? Ja, polovico bi verjetno vzeli kar iz rek, drugo polovico bi bilo pa treba vzeti iz zadrževalnikov, ne? In torej bi potrebovali 15 milijonov kubičnih metrov vode. Koliko pa je to? Ja, vogršček lahko sprejme 8,5 milijona kubičnih metrov vode. Še za 2 vogrščka. Pa se to je mala malca, da vas prosim. Še 2 vogrščka, pa se to ni nič, ne? Zakaj ne bi tega naredili? No, tole sem šel skozi razne aspekte tega, kaj vse je odvisno od zadrževanja ali nezadrževanja. No in za sklep mogoče en rezime. K sreči je Slovenija na območju z veliko padavinami in smo tudi pri vrhu povodja in imamo odlično vodo in jo pijemo lahko kar iz pipe. Jaz jo vsako jutro pijem v kopalnici s pipe. Suhimi zadrževalniki in ponekod z množico malih zajezitev bi lahko obrzdali hudourniške poplave. Z nekaj velikimi zadrževalniki, pa ne zelo veliko, kot smo povedali, z nekaj velikimi zadrževalniki bi dali lahko dovolj vode kmetijstvu. Z zajezitvami in za renaturalizacijo vodotokov bi vodo zadrževali dalj časa in bi vzdrževali biološke minimume in visok nivo podtalnice. In seveda rabimo vodovode, povezave med vodovodami. Težava ob obali, ob naši obali, je bila letos kakor akutna.
kašna akutna. Predsednica Slovenskega meteorološkega društva Tanja Cegnar, magistrica Tanja Cegnar, ki je doma od tam prav. Odkar sem jaz živa, se o tem govori. Pa ni več rosno blama. Kar pomeni, da je pravzaprav neumno, da je dežela s toliko padavinami, ki jih mi k sreči imamo, ne zna, sej gospodarno z vode, ampak mogoče bi se dalo še bolje gospodariti z vodo. In ker ne znamo optimalno gospodariti z vodo, imamo na nesrečo včasih hudourniške poplave in na nesrečo ponekod občasno suše. In vodo moramo torej zadrževati na najrazličnejše smiselne načine, to morajo povedati seveda vodarji kako, da se varujemo pred ujmami in da jo malo dalj časa in vedno dovolj na razpolago. In to so razlogi, da je Slovensko meteorološko društvo letos poleti začutilo dolžnost, da pozove slovensko družbo kot celoto, da naj se bolj temu posveča. Zdaj pa seveda, poleti so bile akutne razmere. Huda vročina, suši v kmetijstvu, brez vode v slovenski Istri in zato smo rekli, bodimo tiho. Takrat. Namreč, kaj bi to, če bi se takrat zelo na glas oglasili, bi rekli, poglejte, še eni. Ne, nič kratkoročno, dolgoročno je treba ukrepati. In zato je društvo rezime tega, kar sem jaz danes predpovedal, objavili tam enkrat, septembra, oktobra. No, potem nam je pa Slovenska matica dala možnost, da zainteresiranim, tistim, ki ste prišli poslušati, to še povemo v takele predstavitvi, ki v resnici ni bilo niti pravzaprav zaresno naravoslovno predavanje. To je bilo bolj motivacija. No, hvala za pozornost in hvala matici. Zdaj še nekaj časa za vprašanja, za dopolnitve. Jaz bi se oglasil, se zahvaljujem profesorju Rakovcu za izjemno pregledno predavanje, vendar v številnih zadevah se da diskutirati in se tudi diskutira v naši družbi. Predvsem tukaj je zanimivo to, ker se je postavil poanto zadrževanja voda, ki je samo del upravljanja z vodami. Jaz moram opozoriti javnost, da se pravzaprav upravljanje z vodami zelo slabo dogaja v Sloveniji v zadnjih 20-30 letih, da pravzaprav sploh nimamo operativnega sistema upravljanja z vodami. Namreč z prihodom okvirne vodne direktive, ki je transponirana v slovensko zakonodajo, seveda prihaja pa iz Evrope, smo prišli do tega, da upravljamo z vodami samo kar se tiče kvalitete in kar se tiče biološkega stanja voda. Kar se tiče pa količin in prerazporeditve voda in rabe voda, pa več nimamo instrumenta v Sloveniji. Zato zdaj poteka neka, bi rekel, strokovna akcija v tem, da se ta način planiranja, se pravi količine, da vemo, kje imamo vodo na razpolagi, koliko je te vode, kakšni so paci in tako naprej za celotno Slovenijo. Ta sistem smo poznali pred 40 leti, 50 leti morda, ko so bile narejene zadnje vodno-gospodarske osnove Slovenije. Od takrat naprej pa nimamo nobenega dokumenta, ki bi razčistil sploh na slovenski, se pravi na državni ravni, s kolikšnimi količinami razpolagamo in tako naprej. Skratka, prizadevanje gre v tej smeri, da se upravljanje z vodami zopet postavi v okvir priprave
strateškega dokumenta, strateškega plana. In namreč, ko je bila vpeljana določila okvirne vodne direktive v slovensko prakso, smo vsi pozabili na to vrsto planiranja, se pravi na količinsko planiranje, ker je bilo to pravzaprav tudi s strani Evrope prepuščeno državam članicam samim. Namreč države članice imajo diametralno različno prakso upravljanja z vodami. Nekatere imajo tradicijo staro več kot 200 let, 300 let, recimo Holandija, ki pozna to prakso upravljanja in ima sistem upravljanja razvit pač v teh 3 stoletjih. Druge države so pa prekinile s prakso upravljanja, med tem je tudi Slovenija. Tako da jaz bi si zelo želel, da se te vrste planiranje vzpostavi nazaj in da se vzpostavijo tudi službe, ki opravljajo, ki izvajajo pravzaprav to, kar se planira. Kar se tiče posegav in kar se tiče nadzorov in tako naprej, in monitoringov in vsega tega, tudi nimamo vseh ustreznih služb. Hvala za čas. Izvolite. Ja, dobro večer. Hvala lepa za predavanje. Me je pa zanimalo, sicer nekako ste omenili količine vode, ki so načeloma ocena teh količin voda, ki so podzemne oziroma pod površjem. Ampak vseeno za Slovenijo oziroma mogoče tudi za Evropo, o kakšnih količinah mogoče govorimo glede na zemeljske oziroma vode, ki pač poznamo, ki jih lahko vidimo. Ta del, seveda po pogovoru s profesorjem Pavšičem, da ne bi bilo predolgo, sem dal ven. Tako bom rekel, v podzemlju imamo seveda velike količine vode in večinoma črpamo toliko, da podtalnice niti približno ne ogrožamo. Z eno izjemo, in sicer Ljubljanska kotlina. Tukaj pa črpamo okrog 25% zalog, za kar tisti, ki se na podzemne vode razumejo, pravijo, da je morda že malo preveč. Povsod drugod so pa deleži tega, kar izčrpamo, glede na to, kar bi se dalo izčrpati, zelo majhni. Če vas zanima, pa če mi poveste, če mi boste kasneje povedali, kdo ste, vam lahko link na tisto pošljem. Oziroma, ne, na svojem računalniku imam še ta staro verzijo, lahko bi vam kasneje pokazal. To en del, ker bi bilo daljše kot 1 ura. Mogoče bi profesor Brenčič povedal o podzemnih vodah. Jaz sem pa tudi dosti. Bom malo mogoče polemiziral z tem. Zdaj, kar se tiče podzemnih vod, če se najprej dotaknem tega, po podzemnih vodah je treba ločiti tako zvane dinamične pa statične zaloge. Dinamične zaloge so tiste zaloge, ki so obnovljive zaradi vsakokratne infiltracije. Statične zaloge so pa tiste zaloge, ki izvirajo iz geometrije vodonosnikov. Te statične zaloge so mnogo večje, kot so zaloge dinamičnih zalog, in v Sloveniji uporabljamo na državni ravni samo 3,5% dinamičnih zalog. Če govorimo na državni ravni, tisto, kar ste pa omenili za Ljubljano, pa ne drži, da je količina ogrožena, ker uporabljamo samo 20% dinamičnih zalog. Mi v Ljubljani takozvanih statičnih zalog sploh ne uporabljamo, tudi se jih v tem bilančnem smislu sploh ne dotikamo. Drugo vodno telo, ki ima malo večje količine uporabe dinamičnih zalog, je pa Dravsko-Ptujsko polje. In tudi tam so te zaloge relativno, bom rekel, nedotaknjene, kar se tiče podzemne vode. Druga stvar, bi se mogoče, ker je gospod v zvezi z vodno direktivo omenil, tu se pa jaz sem pa nisem del uradnih organov, sem pa z univerze prihajam, nekako ne bi strinjal. Ravno to, da ne vemo, kakšne so količine. Kar se tiče podzemnih vod,
Posledica vodne direktive je ta, da podzemne vode mnogo bolje poznamo, kot smo jih poznali predtem. Lahko povem celo primer, kar se zakonodaje tiče, pred VFD, torej vodno direktivo, v podzemna voda v zakonodaji sploh ni bila omenjena. Posledica vodne direktive je ta, da se s podzemnimi vodami veliko več ukvarjamo, kot smo se ukvarjali prej, in posledica tega je tudi to, da te bilančne količine veliko bolje poznamo. Celo več pred leti je bil v Sloveniji en projekt, ki se je imenoval Bober, in ta Bober je v bistvu vzpostavil celo vrsto nove infrastrukture za opazovanje vodnega kroga v Sloveniji. In lahko primerjalno povem, ker imam kar nekaj izkušenj z sosednjimi državami, da je sistem opazovanja vodnih količin v Sloveniji zelo dobro urejen v primerjavi z številnimi drugimi državami v Evropi. In tisto, kar je zelo, zelo pomembno, ti podatki so v Sloveniji javni, za razliko od nekaterih drugih držav tudi v Evropi. To pa, kar je gospod načel to polemiko v zvezi z upravljanjem z vodami, to je pa nekak večni spor, ki se pri nas kar vali in vali. In vodari, kolegi vodari, seveda zelo, bom rekel, obžalujejo sistem, ki smo ga imeli, sistem vodnih skupnosti v bivšem socialističnem režimu. Vendar lahko povem, da je cela vrsta drugih strok, ki tistemu takratnemu sistemu upravljanja z vodami tudi zelo nasprotujejo. Tako da tukaj je tako en zelo tak polemičen krog odprt, na eni strani, bom rekel, bolj gradbeno, hidrotehničnih usmerjenih strokovnjakov, na drugi strani strokovnjakov, ki so bolj biološko usmerjeni, in skratka tukaj je ta konflikt zelo izražen v Sloveniji. Ja, zato, ker obe skupini ne govorite ena z drugo. Komunikacija med tema dvema skupinama je seveda lahko del pozitivnega konflikta, torej pozitivnega kreativnega konflikta, lahko je pa tudi v bistvu posledica nekega, bom rekel, drugačnega pogleda. Recimo tudi to, kar zdaj govorite o pregradah, ne vem, če veste, v Evropi obstaja, zdaj ne bi rad polemiziral s tem, ali je to v redu ali ne, ampak prav sistemske direktive se vzpostavljajo, ki poskušajo ovire iz vodnih krogov odstranjevati. Ampak to zdaj ne pomeni ne zadrževati vode, ampak pomeni zadrževati vodo na bolj sonaravni način, kot se temu reče. In recimo pri nas, če to povem iz svojega stališča strokovnjaka za podzemne vode, je problem namreč v strugah tudi. Mi imamo številne struge, ki ne komunicirajo več z obrežjem. In to so recimo tudi eni od teh problemov. Skratka, teh stvari bi lahko zdaj na dolgo in široko diskutirali, pa polemizirali, pa imamo zelo različne poglede na te stvari. Takrat bi upozoril pa na eno drugo stvar. Voda je vedno socioekonomska kategorija. In vsi ti konflikti, ki jih imamo na obali, različni pogledi, eni padež, drugi kuber, tretji črpanje vode iz kraškega vodonosnika, četrti integrirane sisteme vodooskrbe in tako naprej, so zelo povezani s tem odnosom, kot se temu v teh stvarih reče, odnos med dolvodno in gorvodno skupnostjo. Gorvodna skupnost vedno nasprotuje temu, da bi na njeno škodo profitirala dolvodna skupnost, in dolvodna skupnost vedno nasprotuje temu, da bi gorvodna skupnost profitirala na njen račun. Lep primer je recimo polemika okoli protipoplavne zaščite Ljubljane. To je zgodba, ki se kar vali, in ne reši se jo. Zakaj? Zato, ker je ta konflikt med gorvodno in dolvodno na nek način nerešljiv. Rešljiv je pač lahko na nek način samo z nekim rezom. Zakaj? Kje je tisti rez, ki te konflikt med dolvodno in gorvodno zadevo reši? In isti problem je obala. Obala ima sama zase dovolj vode. Problem nastane takrat, ko se število ljudi poveča, in še takrat so to ljudje, ki terjajo zelo veliko količino vode. In tako naprej. Takrat teh konfliktov je ogromno vprašanje, če lahko te konflikte vedno razrešimo v dobrobit vseh. Hvala. Magister Ogrin, prosim. Ja, večinoma, torej, če sem razumel, ste omenili vodo, ki pade z neba, se pravi deževnico, snežnico, recimo, ki sta blizu destilirani vodi. Nekje ste pa omenil pitno vodo, se pravi, tu moramo razlikovati. Pitna voda je mineralizirana, recimo, ta deževnica pa ni pitna voda. To se pravi, vi
menite, da se pač ti zadrževalniki nanašajo glavno na tole deževnico Snežnico, oziroma tudi za zalivanje polja. Ja, pa davinsko vodo, ne? Ker nastane, ker ima beren nastane pitne vode, pa nekaj vrste čudež, ne? To je zelo komplicirano in traja nekaj časa. Ne? Recimo, en zanimiv hrib je v Ljubljani, imamo Rožnik, kjer odpovsod teče in to pitna voda. Tudi ali je drž ali je sneg, ni važno, ali je suša, vedno teče, na več straneh. Nekje so podzemne reke, kaj te tako reči, karavanke so tudi tako. Jaz mislim, da bi bilo treba že začeti z lokacijami, kje bi bili suhe ali drugačne zadrževalnike. Recimo ta hudournik Božna, tam nad Pohom Gradcem, ta je zelo hud, hudournik in od tam preteče marsikaj tudi do Ljubljane. Bi bil en tak, recimo. No, takoj vam bom nekaj rekel, profesor Ogrenčič bom rekel takole, ne. Torej, hidrologi so rekli, da tistih 20%, ne, je blizu tega, da bi lahko bilo že preveč, ne. Povsod drugod smo pa daleč od tega, da bi bilo karkoli nevarno, da bi črpali preveč, ne. Zdaj, seveda, glede tega, ne, meteorologi smo tisti od padavin, ne, kar pomeni, nismo od pitne vode, ne, nismo od vode, ki pade na tla in seveda meteorološko društvo je prišlo na misel, da bi morali nekako spodbuditi slovensko družbo, da to vodo zadržuje s suhimi zadrževalniki zaradi preprečevanja poplav, pa tudi z akumulacijami zaradi vzdrževanja biološkega minimuma, da ne bi gledali tistih slikc, tistih ribjih trupelc, ne. Pa seveda še vse vmes, ne. Energetika seveda hoče imeti veliko vode z veliko padca, ne. Voda brez padca za njih je nezanimivo. In podobno, ne. Se pa strinjam, ja. Kapnica za pit je žalostna. Torej, izvir Malne, pravijo, da bi se dal iz Maln pač speljati lepo vodovod do morja. Ja, jaz se spomnim polemik. Na eni strani Brili, na drugi strani pa, kako že... Risma. Koliko? Risma. Ja, veste. Mola ja, mola ne. Malni ja, malni ne, veste, to je bilo kar tako, veste. Vsake 14 dni v sobotni prilogi dela, ne. Ja. Kaj pa tisti zajetje Klivnik pa dol... Vse je ista pašta, veste. Ja. Jaz namenoma nisem nobenega omenil, ne. V prvi verziji, veste, sem jaz omenjen nek primer, ne. Ker so bili letos poleti, veste, na katerem planiranem zadrževalniku so bili revolti zaradi, ne. Pa sem celo od svojega kolega, meteorologa, slišal, dej nehaj. Paste. Bog hvali, da bi tistim domačinom tam omenjal, ne. Ampak politika, po mojem, mora nekaj reda narediti. Za optimalno upravljanje, ne na silo. Ker imajo tisti, ki nasprotujejo zadrževalnikom, imajo tudi prave argumente, ne samo tistih emocionalnih, namišljenih. Imajo tudi prave argumente. Pa je za železnike je bil en razlog tudi, da so zgor posekali precej gozda. Ja. Na golo. Več, ko ga posekaš, manj imaš gozda in podatki kar lepo govorijo, kako je gozd učinkovit zadrževalnik.
Veste kaj, železniki so zgrajeni tam, kjer ne bi smeli biti zgrajeni. Ne? To je Tam so problem. zgrajeni glih zato. Jaz pravim, da so glih zato. Železniki so tam zato, ker voda tam dere. In seveda včasih to pomeni, da tudi poplavlja. Ja, če sprejmeš ta Se bi riziko, treba mehove gnati, ne? potem je vse jasno. Se bi treba mehove gnati, ne? Pa tiste norce, ne? Za kovanje. Seveda. Zato so železniki tam. Mi smo na željo predavatelja tudi vabili vrsto društev, ne, ki se ukvarjajo z vodo, pa tudi državne ustanove, ki se ukvarjajo z vodo, pa ne vem, če je kakšen predstavnik tukaj. Evo, jaz sem predstavnik hidrogeološkega društva. Ja. A še kakšno vprašanje? Če ne bi se jaz zahvalil predavatelju, profesor Rakovcu, za pobudo, da zdaj prikazal. Jaz pa še enkrat hvala. Je omogočeno.